In evo, kar smo obljubili, smo tudi dočakali z nami v studiu Gregor Ravnik. Pozdravljen, Gregor. Čau, lep pozdrav vsem. Kaj ti lahko čestitam za god še? Hvala lepa, včeraj je bilo Gregorjevo. Ja, ravno zato. So se ptički ženili, pravijo. Ja, si kaj praznoval? Praznik svojega imena? Praznoval sem s tem, da sem dal novo pesem ven. Tako sem praznoval. Bravo. Čisto sveža, torej včeraj in danes čisto sveža tudi na to temo. Ja, res. Fino. Drugače sicer, praznuješ tak na veliko te osebne praznike ali jih nimaš preveč rad? Veš kaj, rojstne dneve načeloma ja. Ok, okrogle še bolj, ampak imam rad, da se zberemo vsaj enkrat na leto in priložnost je na rojstni dan, priložnost za druženje, predvsem kot obeležitev nekih let, ne? Ja. Ampak imam pa rad to, da se dobimo predvsem z tisto družbo, ki mi je najbližje, da se dobimo čim večkrat na leto, ker smo itak že tako posajeni vsak po svoje. Ne? Tako, in potem ob taki priložnosti človek končno pride malo skupaj. Točno pa konec koncev je to bil včeraj tudi en tradicionalni naš slovenski praznik ljubezni. Ljubezen pa ti je blizu in to čutimo tudi skozi tvojo glasbo, tvoje pesmi. Mislim, ljubezen je najlažje upisati v glasbi, ne, v pesmih, tako da naše Valentinovo je Gregorjevo, se mi zdi. Fino. In ti si se torej odločil, da ravno na Gregorjevo daš ven novo pesem, nov komad v naši ulici. Tako. Se imenuje takšen nostalgičen. In pa ni tipičen ljubezenski, ne? Ker ni ljubezen med dvema osebama, ki sta v vezi nekako, ne? Ampak je ljubezen do prijateljev, do družine, ta nostalgija. In tudi z videom sem hotel popeljati vse nazaj v čas, nazaj v otroštvo, v mojo ulico načeloma, v moje otroštvo in tiste posnetke, ko so jih še starši delali na kasete. Ne? No, to je bilo verjetno treba kar zdaj malo digitalizirati. Ja. Čeprav še nisi toliko star zdaj spet, ne, da bi to bilo na kakšni Super 8. Ja, ampak recimo, v 90-ih, jaz sem rojen 93, tako da si izračunajte zdaj, koliko sem star, ampak takrat smo imeli še kasete, ne? Takrat mi smo prvi računalnik dobili še takrat, ki je bil velika škatla. Ne? Kakšni lepi spomini pravzaprav na otroštvo, sploh v današnjih časih, ne? Ko so ekrani vse prevečkrat, ne samo pred nami, ampak tudi pred mladimi. No, kakšno je tvoje otroštvo bilo, recimo? Moje otroštvo je bilo pa čisto obratno, kot se mi zdi zdaj, ko smo vsi nalepljeni na telefone, na ekrane, na računalnike, na igrice. Mi smo takrat šli ven na ulico, ven v naravo, ven ob morje, ker sem iz Ankarana doma, iz obale, ko smo veliko preživljali zunaj s prijatelji. Kar nekaj vrstnikov nas je bilo v naši ulici, torej isto starih, tako da smo se kar skupaj poigravali in to je bilo kar lepo. Ja, in potem risali po tleh in skakali. Ja, to vse. Letalo, punce, gumitvist, če jih je bilo premalo, smo fantje morali zraven kdaj. Pa zbijanje bolh, vem, da smo se igrali. Zemljo krast, ne? Ja, to pa med dvema ognjema, ali kaj je vse to. Povej, ko prideš zdaj, ko še prideš v tisto ulico, v kateri si odraščal, je še ta otroški smeh, so še otroci na ulici? Veš, da se mi zdi, da ni več toliko tega, kot je bilo včasih mogoče. Mogoče so tudi, da je manj otrok v naši ulici zdaj, res pa, da se ne vračam tako zelo pogosto, ker živim v Ljubljani, ampak se pa vrnem rad domov. Ampak ni tistega, ko smo se imeli mi, ko smo bili ves čas zunaj, se mi zdi, ves čas je bila ulica polna, zdaj pa kar manjka malo tega mogoče. In ko te mama klicala, si rekel še 5 minut, prosim. Točno to, še 5 minut, 8 je bila že ura, ne? Vse bi naredil samo not, ne? Ja, točno to, zdaj pa treba iti spat, ni šans. In zdaj recimo v teh spomladanskih dneh, ko je še šola, ko še niso počitnice, ko je bil pouk, pa je že bilo dolgo svetlo, pa si še malo nategniti hotel to popoldne. So še vsi zunaj. Ja, in je bilo lepo, ne? Ampak smo šli istočasno nekako vsi domov pol spat. Ja, bratsko, ne? Ja, seveda. Zdaj smo tako fino to nostalgijo prebudili vseh, da predlagam, da poslušamo torej čisto svež, toti hudi hit Gregorja Ravnika v naši ulici, poslušamo in potem še povemo kakšno in se še spomnimo na kakšno lepo otroštvo.
Smo se lepo na otroštvo prej spomnili, sicer pa je to, Gregor, še ena pesem iz albuma Verjamem. Ja, res je. Morda je prav, da še o tem albumu tudi nekaj povemo. Tudi kakšne live pesmi najdemo gori, ne, posnetke live. Ja, malo nam povej, kaj še. V bistvu je album Verjamem moj drugi album že v roku 2 let. Nekako takrat po Zmagi na melodijah Morja in sonca 2023 se je zame vse začelo, zares, ta zgodba. In takrat smo ustvarili prvi album, zdaj že drugi, lansko leto. Že ustvarjamo nove pesmi, ampak hočem reči, da na tem drugem albumu se mi zdi, da so zbrane neke pesmi, ki so bolj upajoče, bolj sveže, bolj pozitivne in tudi mi rastemo skozi te pesmi in nekaj tudi live posnetkov je res. Predvsem mi je zelo ljuba pesem Zate, ki smo jo skupaj priredili z Moniko Avsenik in Saro Lamprečnik, ki jo izvajamo tudi na naših koncertih v živo in v živo ti pa dajo vse te pesmi še nekaj več, ne? In se ljudje radi vračajo na naše koncerte, kar me zelo veseli. Ti si sploh en takšen človek teh koncertov v živo, rad si na odru, rad si pred občinstvom, daš mu sebe in imaš takrat ob sebi tudi kar eno veliko ekipo, ne? Koliko se je? Kot omenjeno, Sara Lamprečnik pa Monika Avsenik, sta back vokalistki, pa Marko Hrvatin na kitari, Jure Rozman na bobnih, Anžel Angus Petrovič na basu, Anže Vrabec na klaviaturah, Mitja Bobič na klaviaturah in back vokalih. Tako da nas je vse skupaj 8 in nas je kar dosti. To pa se tudi jutri, če se ne motim, v Slovenskih Jutri smo v Slovenskih Konjicah, tako. Potem naslednji vikend že v Ilirski Bistrici, pa potem v Ribnici. Skratka, bom pa izdal vam prvič, ker nisem še nobenemu povedal. Prosim. Da bo septembra se zgodil pa letos moj največji koncert letošnjega leta na Studencu, poletnem gledališču Studenec pri Krtini, pri Domžalah. Tako da vi prvi veste, ampak ni še nič zunaj. Evo, fino, in zdaj vejo vsi, ker to ti dam je po celi domovini. No, evo. Tako. Fino, se veselimo seveda tudi tega in vmes, ko ste vi uživali v poslušanju nove pesmi v naši ulici, smo mi klepetali tudi o tem, da kakšen toti live v totem studiu pa bi še letos tudi lahko spravili skozi, ne? In zelo z veseljem. Meni je še poseben užitek se predstaviti tudi v takšnih zasedbah, pa v takšnih projektih in se mi zdi, da takrat zazveni ta glasba še z enim lepšim zvenom. Poleg pop glasbe, ti je seveda tudi opera pisana na kožo, si tudi, da tako rečem, izučen glasbenik, ne? In kako je kaj s temi opernimi vlogami trenutno? Ja, jih je tudi, ne? Jih usporedno, poleg mojih koncertov, poleg drugih obveznosti so tudi prisotne, torej v ljubljanski operi, pa tudi v mariborski operi smo delali en projekt lani decembra, torej nedolgo nazaj. Tako da, študiral sem na Akademiji za glasbo, tako da je bila moja pot operna še pred popom nekako bolj prisotna. Zdaj pa, odkar smo začeli ustvarjati našo glasbo, sem se pa čisto nekako prepustil popu in naši glasbi in našim koncertom. Tako da, ampak še vedno glasba je zame en širok pojem, ne? Tako da se nikoli ne opredeljujem in samo opera in samo pop, ampak tudi na naših koncertih pripeljem malo opere, ne? Okay. Tako da je tudi za poslušalce to zelo zanimivo. Včasih mi rečejo, pa bi mogel še malo tega, ampak jim moraš dati lih prav, ne? Lih toliko, da hočejo še, ne? Tako. Dobro, Matej, ti si zagotovo pripravil še kakšno Matejevo neverjetno vprašanje. Ja, veš, da sem. Zdaj me že strah. Ne, nič se ne boj. Nič takega. Morda kar nadaljujemo tukaj, zdaj, ko smo se že pogovarjali o operi. V kateri operi si že od nekdaj želel nastopiti, pa morda še nisi? Jaz imam zelo rad Mozartove opere, torej take bolj klasične, še pred temi romantičnimi, ne? Tako da smo pa delali lani eno krasno Così fan tutte v Ljubljani, ki sem si vedno želel nastopati. Torej, nekako skozi leta nastopaš pol v tistih operah, ki si želiš, ne, in imaš srečo, da se to zgodi. Tako da upam, da v prihodnje se bo še to zgodilo. Čarobna piščal? Čarobno piščal sem tudi že igral in je tudi ena boljših. Ena, ki je bolj pri srcu. Se pravi, tudi nemško potem znaš? Tudi nemško moraš znati, pa francosko, pa italijansko. Jaz sem hodil na osnovno italijansko šolo v Koper. Tako da je italijanščina skoraj drugi moj materni jezik, ampak je za pevce pa super, ne, za predvsem operne pevce.
veze, da znamo več jezikov, ker Ja, predvsem pa italijanščino, italijanščina je pa večinoma opere so večinoma v italijanščini. je nujna. Primorcu tudi nemščina potem. Ja, kar se zanimivo, veš, ne? Ja, to- vam gre nemščina, Ja, itak, saj ker zato sem ste vprašal, ne. rasli s tem, ampak mi se pa naučimo, predvsem izgovorjava, ne, pol razumeš ali ne razumeš, si že prevedeš, ne, kar moraš, Okej. ampak predvsem veš, kako moraš izgovoriti določene besede. Mogoče, če bi se na kratko predstavil v nemščini. Nein. Okay. Andrej, imam še eno Mogoče vprašanje. drugič. Nächstes Mal, ne? Nächstes Mal aber bestimmt, okay? Ja, abgesprochen. natürlich. Da ne bo naj, kaj v italijanščini vprašal, veš, Ja, smo vidva evo vas, pogovarjala. buongiorno. Ja, buongiorno, to še gre. Ja, gre, ja. Lovijo, poslušajo naši prijatelji iz Italije, verjetno, ne? To ti radio. Sigurno. Vse, ja. Jaz mislim, da ja. Dobro, vsi, ja, seveda vsi. Seveda. Po celi domovini in malo čez mejo. ne? Seveda, Ja. Si imel še eno vprašanje? Ja, res Povej. je. Malo bi šel spet nazaj k nostalgiji Ja. in tvojim otroškim posnetkom Ja, v videospotu in me zanima, bodi zdaj iskren. ja. Si bil kot otrok tisti priden sosedov fant ali glavni porednež v ulici? Glavni porednež jih ne, vem, da mi oče kakšenkrat pove, da sem naredil kakšno vragolijo, ne, pa da sem se jezil na sosede čez balkon, brez veze. Ne. Ampak niti ne vem, da se je to zgodilo. Itak, ne, ko si majhen, si ne zapomniš pol stvari. Ampak sem pa bil kar tak živahen otrok. Ja. Pol sem se umiril skozi leta. Okay, ampak sosedi te imajo radi. Sosedi pa me imajo zelo radi, Okay. pa še vedno zelo radi pridejo na koncerte. Tako da pol si smo bil kar prijatelji. okej, ne? Kaj ste, kakšne sosede našli? Ne, nič tako. Ne. Čist tako je bilo vprašanje, ker je Mateja zanimivo, ker smo gledali video spot prej, ne? In vsi ti posnetki. No, te posnetki, ko smo na kolesih, Ja. je prav iz naše ulice v Ankaranu. Ja. Fino, poglejte si video spot, poslušajte še veliko krat toti hudi hit v naši ulici, poslušajte Gregorjev album Verjamem in mi verjamemo, da se Gregor kmalu spet vrne k nam. Ja, se že veselim. Novim. Dobro, vedno dobrodošel. Hvala lepa. Uspešno naprej, Gregor, in želimo ti seveda danes dobro predstavo v Lenartu, jutri fajn koncert v Slovenskih Konjicah in potem tako naprej, dokler se spet ne vrneš v toti studio. Tako, hvala vam.